Največja parlamentarna stranka Pozitivna Slovenija je v Metliki odprla poslansko pisarno. Priložnost, da pred mikrofon povabimo predsednika stranke gospoda Zorana Jankovića. Lepo pozdravljeni. Dobar dan želim. Gospod Janković, ta poslanska pisarna v Metliki seveda ni prva. Zakaj odpirate poslanske pisarne? Predvsem zato, da državljani in državljanke Republike Slovenije lahko svoje probleme pojasnijo na terenu, tam, ki se dogajajo, in da bi naši poslanci, naše poslanke te probleme prenesli v državni zbor in poskušali z svojimi konkretnimi predlogi prepričati ostale kolege, da je potrebno nekaj narediti. Današnja otvoritev je nekaj izjemnega, naša Renata, ki je najviše rangirana, se podpredsednica državnega zbora, je dobila številne potrditve, predvsem z obiskom, ki je bil izjemen, in to kaže, da ni čuden, da naša stranka na volitvah zmagala. Nas, če še prihaja, na naslednjih volitvah bomo še močneje zmagali. Koliko pa imate moči prenesti želje in potrebe občanov v parlament, glede na to, da ste se odločili za opozicijo? Ne, mi se nismo odločili za opozicijo. Stranka je bila ustanovljena za to, da vodi vlado, in da vse tisto, kar menimo in še danes potrebujemo dobro, ki je bilo zapisano v programu, uresničimo dobro naše države. Mi smo 7. januarja podpisali še s 3 strankami, s SD-jem, z državljansko listo Gregorja Virjanta in pa z Desusom dogovor, ki je zajemal tudi varčevanje, ne uničevanje, ampak tudi prihodkovno stran. In moje vprašanje je, zakaj so tisti, ki tega dogovora potem niso spoštovali, so nas zapustili, šli v drugo koalicijo, sedaj govorijo drugače, ne uresničujejo ta dogovor. Tako da smo mi še vedno pripravljeni voditi to vlado, vemo, kaj je potrebno narediti, celo vladi predlagamo, naj naš program vzame, ne bomo nič šli v sumni in ga ne realizira. To bo bolje in za državo, in ste tudi za vlado, kajti na ta način bo lahko svoje delo dobro upravljala. Ko ste pred 6 meseci, torej pred volitvami, bili v Beli krajini, ste govorili o 3. razvojni osi, govorili o tem, da bi kaj kmalu prva lopata lahko začela z delom, sedaj temu ni tako. Kaj menite? Občani pričakujejo ta odgovor oziroma Belokrajinci, kaj bo s to 3. razvojno osjo? Ne samo o 3. razvojni osi, mi smo eden močnejši delov programa upisali v razvojni program in tudi v to pogodbo z ostalimi 3 strankami, govorimo o 3. pomolu Luke Koper, 2. tiru železnice, 3. razvojno os v Belo krajino in pa na Koroško, hidroelektrarne na Savi. Teh investicij za naslednjih 6 let je kar 11 milijard, več kot 70% iz evropskih sredstev. In jaz res ne razumem, zakaj celo odpovedujemo investicije. Če sem prav informiran, potem je tudi 2. tir železnice ustavljen za nekaj časa, pri čemer smo že dali 60 milijonov evrov za nakup zemljišča in nas čaka letos nekaj manj kot 5 milijonov evrov v Evropski uniji. Če bi bili na vladi in ne bi začeli izvajati del na cesti v Belo krajino, bi me lahko vprašali, zakaj se to ne dogaja. Ampak ker smo v poziciji, je naša naloga samo, da sprašujemo in opozarjamo, da končno ne začnejo graditi. Kajti, če bomo pustili, da še druga gradbena podjetja propadejo, lani smo izgubili skoraj 20.000 delavcev v gradbeništvu, imamo samo še nekaj velikih podjetij, največje Primorje, ki živi iz dneva v dan, in če jim omogočimo dela, ki je potrebno za ljudi, in 3. razvojna os je potrebna, če želimo tudi razvijati industrijo, gospodarstvo na tem področju, potem ne vem, kakšna je perspektiva naše države. S tem, da smo mi takrat potrdili 3. razvojno os, potrdili smo Cerot v Novem mestu in pa tudi košarkarsko dvorano v Novem mestu. In to vse sodi, po eni strani ne daje dodano vrednost kraju, ki je tega potreben, po drugi strani pa pomeni zagon gospodarstva ali pa segrevanje gospodarstva in to je delo pred 80 leti je Roosevelt že svojim New Dealom in mislim, da to moram ponavljati. Že gospa Merkel je pred 3 meseci prvič omenila, poleg varčevanja treba tudi skrbeti za zagon gospodarstva in pa nova delovna mesta.
Pa ste kot opozicijska stranka povpraševali v to smer vladajočo koalicijo? Ne samo, da smo povpraševali, mi smo celo predlagali, da ta rebalans, ki je rebalans uničevanja in nevačevanja, umaknejo in dodajo naš predlog rebalansa, ki je govoril, da se polovica od potrebnih 800 milijonov prihranka oziroma zmanjšanja primankljaja razdeli na dva dela, na en del, ki je v prihodkovni strani proračuna in drugi del na odhodkovni strani proračuna. In tu je bil predlog za te velike infrastrukturne projekte in na drugi strani, poleg vseh reform, ki so nujne, podaljšanje interventnega zakona do konca leta, ter znižanje mase plač samo za 2%. To je bilo že podpisano od 4 predsednikov stranke, jaz sem bil tudi podpisnik tega, ki imajo v svoji sestavi ali pa so imeli v svoji sestavi 52 poslancev. Zakaj to zdaj ni dobro več, pa morate vprašati vlado. Rebalans oziroma predlog rebalansa bo kmalu prišel parlamentarne klopi, torej pozitivna Slovenija, ga ne boste podprli? Mi tega rebalansa absolutno zavračamo in ga ne bomo podprli. Tudi projekcija štiriletnega poslovanja Slovenije, Republike Slovenije na prihodkovni strani je nezadovoljiva, kajti z ukrepi in brez ukrepov prihodkovna strana ostaje ista, zmanjšuje se primanjkljaj, se pravi, da vsako leto mora se dodatno rezati odhodke. In to, kar predlaga vlada, ne razumem, da ne dojamejo, da teh 800 milijonov po njihovem prihranka, po mojem uničevanja, polovico vse so tako izgine, kajti to bo manj prihodkov DDV-ja v proračunu, to bo manj prispevkov in konc konca to bo manjša potrošnja. Poleg tega, po principu delimo ljudi na dve vrsti, na tiste, ki so v zasebnem sektorju, pa ki so v javnem sektorju in ko govorimo o tem nepotrebnem javnem sektorju, ko govori vlada o nepotrebnem javnem sektorju, govori v principu o slabem birokratu, ne govori pa o vzgojitelju, ne govori o učitelju, ne govori o gasilcu, ne govori o policistu, kajti to je vse tisto, kar ta država potrebuje. In jaz sem za racionalizacijo, ne pa za uničevanje. In najslabše, kar se nam lahko zgodi, je to, da trmasto shrato od dve strani na vsako na svoji strani, potem bo prišlo do napovedi referenduma, kar pomeni, da bomo imeli referendum septembra meseca, pa ne glede na rezultat tega referenduma smo izgubili 9 mesecev. In lansko leto smo tu izgubili 9 mesecev, kajti po te napovedi, da bo stranka Zares odšla iz vlade, potem po še tistih pacih reform, ki so bile 5. junija, tudi so bili samo tekoči posli, tako da mislim, da odgovornost za države ima predvsem vlada, ki mora spoštovati dogovor. Mi smo podpisali sindikati 22. decembra 2012, da ne bo enostranskih posegov v pridobljene pravice brez dogovora. In jaz svojega podpisa ne bom umaknil. Prašal bom postale 5 predsednike strank, od teh so 4 v koaliciji, kako pa zdaj lahko mirno umaknil svoj podpis in potem se sprašujejo, zakaj jim sindikalisti ne verjamejo. Jaz seveda ne verjamejo, če nekaj zagotoviš, potem pa ne držiš. Vendar vlada pravi, denarja ni. Varčevanje je potrebno. Kako rešiti to situacijo, ki vzeti denar? Sindikat ustraja pri svojih zahtevah. Prvič, vlada ne bi prisiljena, da gre v ta posel, če ga ne obvlada. Potem pomeni, da ko so šli na volitve, niso videli, kaj govorijo, kajti nikoli niso govorili o takem uničevanju. Jaz ne govorim o varčevanju. Varčevati smo vsi govorili, pa so vsi govorili o znižanju mase plač 2-3% in pa reorganizacija vsega javnega sektorja, tako da bomo odpravili birokracijo in da bomo odpravili kreditni krč. V prvih 3 mesecih se ni nič zgodilo, vlada je aktivna samo na kadrovskih menjavah. In če svojega dela ne obvlada, potem pač ima možnost, da reče, tega se ne grem, ne znam in ne si še nova vlada. Kaj se bo zgodilo, če bo sindikat vztrajal pri referendumu zaradi varčevalnih ukrepov? Če bojo obe strani ostala vsaka na svoji strani trmasto in ne bo popuščena, zdaj so samo še eno indeksno točko narazen, kar pomeni, da se mora dogovoriti. Kajti, če tega dogovora ni, potem pomeni, da bo za državo velika škoda. Še enkrat pravim, 9 mesecev se ne bo nič naredilo, kajti, ko se napove referendum, ni nobenih varčevalnih ukrepov, pa gre vse po principu, bom rekel, tistega, kar do sedaj velja. Pri čemer je pa še en ključen faktor. Nihče ne govori o motivaciji zaposlenih in se mi zdi, da je to izjemno pomembno.
nekaj se mi zdi poznam tudi iz podjetništva, konc koncu smo vodili največji sistem v tej državi, ki smo ga ustvarjali, prav na področju dobrih odnosov s delavci. Tako da jaz le upam, da se bodo dogovorili, mi bomo pa proti takemu rebalansu, uložili bomo po vsake točke amandma, ampak če bo koalicija ostala večinsko na svoji poti, potem se v razvoju Republike Slovenije piše slabo. Zlato fiskalno pravilo, mnogi niti ne razumejo, kaj stoji za temi besedami, ga podpirate? Načelno nimam nič proti po zlatomu fiskalnemu pravilu, če je tako zapisano, da pomeni izravnan proračun. In to že imamo napisano v 148. členu ustave in ko je bil začetek postopka, sem ga jaz tudi podprl, pa sem takrat opozoril, da je to zlato fiskalno pravilo zame vezano na dve izjemno pomembni gradivi. Prvič, rebalans in tisti dan sem ga potem dobil in drugič, razvojna projekcija Slovenije do leta 2015 vključno. In ko sem to dobil, sem tudi povedal, da jaz nadaljevanja postopka zlatega fiskalnega pravila ne podpiram. Kaj dobimo s tem zlatim fiskalnim pravilom? Dobimo le lepo luč na dveh segmentih. Prvič pokažemo sindikatom doma, da je politika poenotena, tako opozicija kot opozicija, pa mislim, da to ni potrebno. In drugič pokažemo lepši obraz do Evropske unije, pri čemer to bi lahko pomenilo znižanje obrestne mere, ampak jaz mislim, da so vsi drugi ukrepi predtem veliko bolj pomembni. Mi moramo zaključiti pokojninsko reformo, reformo trga dela, zdravstveno reformo in če to izpeljemo, potem bo enako sporočilo Evropske unije, da mislimo resno. Vi pogledajte zdaj volitve, ki so se zgodile praktično v Franciji in Grčiji, vsi tisti, ki so zagovarjali pretirano varčevanje, jaz govorim o uničevanju, ne so izgubili volitve, tako Sarkozy, ne, ki je bil del tandema z vso Merklovo v Franciji, in pa še hoče v Grčiji, ker so zmagale stranke, ki so odrekle poslušnost Evropske unije. Pa čeprav ne, je Evropska unija Grčiji pomagala z izjemno velikim zneskom. In iskati je treba neko novo pot, vse nisem Slovenija pred to potjo, cela Evropa se išče, kako slediti na eni strani, da spoštuješ delo, delo čast in oblast in na drugi strani, da spoštuješ efekte kapitala. Kdor bo našel to ravnotežje, bo uspešen. In jaz sem trdno prepričan, da v Sloveniji to lahko naredimo. Prvič smo izjemno priden narod, vesten pri delu, izredno strokovni, tudi rečem pametni, kot so naše univerze med 150 najboljšimi na svetu in če ni dobri profesor, ni dobri študent, ne može to biti. In je treba te naše prednosti koristiti. Preslikavati neka pravila v enem delu, v drugem delu pustiti na stran, pa ne gre. Mnogi so se smejali, v času volitev sem jaz napovedoval konec mandata leta 2015 4% gospodarsko rast. Ko smo 7. januarja podpisovali to pogodbo, oziroma parafirali pogodbo, je nekako sedanji minister Šušić rekel takrat, pa ni treba 4, ne bo 3. Vsako cilj mora biti visok, ker če ne bomo odpravili nezaposlenost, če ne bomo to nezaposlenost znižili za polovico, če ne bomo mladi zagotovili delo, ne, potem ta naša država nima prihodnosti. In jaz sem povedal, da treba zasebna podjetja podpirati v njihovem razvoju na vsak način. Mi rabimo 30 krk, pa je stvar rešena na celi državi, pa če bi imeli saj 10, potem je treba javni sektor organizirati, da se odpravi birokracija in odpraviti kreditni krč in pa izvajati velika infrastrukturalna dela. In to bo pomenilo, da bo tudi osebna potrošnja večja, kaj ti imel boš kar nekrat plačo v zasebnem sektorju, imel boš plačo v javnem sektorju, ker bojo ta velika dela, se pravi, da ljudje bojo bolj motivirani v potrošnji. In to, kar sem jaz razlagal novembra meseca pred volitvom, na podlagi tega smo tudi dobili volitve, si je pred mesecem in pol potrdil tudi Nobelov nagrajenec profesor Štiglic, ko je rekel zelo en pomemben stavek, da nobena bolehna država ni ozdravila s tem, da je rezala v pokojnine, v plače javnega sektorja in pa v socialne pravice. In mi ostavimo na tem, da to, kar imamo, izjemno kvalitetno javno šolstvo, javno zdravstvo, ne bomo pustili uničiti. In tu bomo na barikadah stali. Ampak kako naprej? Koalicija pravi, da je enotna, opozicija kaže, da niste ravno vse stranke enotne. Kaj sedaj? No, opoziciji so tam dve stranki. Mislim, da smo mi kar po določenih točkah na isti strani, tudi SD ne podpira rebalansa.
pri čemer smo mi začeli voditi neko koordinacijo z vsemi levosredinskimi strankami izven parlamenta, ker tudi njihovo mnenje poslušamo in vse tisto, kar znajo, kar sodi tudi v naš program, prenesemo skozi naš glas v parlamentu. Koalicija pa pravi, da je enotna, ampak koalicija je izgubila dva člana, ki so šli v nepovezane poslance. Če sem dobro danes razumel medije v poročanju na poti v Belo krajino, je Desus zahteval posebne pogoje izuzetja iz tega varčevalnega programa in je med dobil to soglasje. Tako da na takem gospodarskem programu, ki pravim pomeni uničevanje gospodarstva, koalicija ne more biti enotna. Lahko bo pokazala enotnost, ampak to v tej trmi, če bo na tem ustrajala, bo to škodljivo za državo. Gospod Janković, kako ocenjujete, kako se bo razpletla ta zgodba? Jaz upam in sem skoraj prepričan, da bojo sindikati dosegli dogovor z vlado, kajti sedaj so tako blizu, da če tega dogovora ni, so oboji neodgovorni. Jaz sem še enkrat poudarjam proti stavkam, proti referendumom, to sem povedal večkrat, ampak sem pa tudi spoštovanje dogovora in če sem dal besedo in podpisal dogovor s sindikati, potem stojim na tem, da ne more biti enostranski posegov brez da se dogovorijo. In to, kar so nam naredili, ne, da so nam blokirali našo svobodno odločitev v mestni občini Ljubljana, minister Šuštaršič, kar smo na istem sistemu računalniškem MFRAC, da nismo mogli izplačati regresa, pa kaže, da ne razumejo demokratičnosti družbe. Tako da sem prepričan, da bo prišlo do dogovora in to v zelo kratkem času. Ste še vedno optimistični, bi tudi danes napovedali leta 2015 4-odstotno gospodarsko rast? Še z večjim veseljem in z večjo prepričanostjo, kajti po obisku Slovenije tistih 6 tednov, ne, času v Litu je bilo meni najlepših 6 tednov, dopoldne sem bil župan, popoldne sem hodil po Sloveniji, tudi naš sprejem kaže, ne, kako so ljudje veseli, še bolj sem prepričan, da bi nam z eno veliko motivacijo to uspelo in to je edini način za izhod iz krize. In sedaj se vidi, da se cela Evropa ukvarja s tem problemom, nekje bolj uspešno, drugje manj uspešno, da države, ki so nam v zgled, padajo vlade zato, ker preveč zategujejo pas in ta prehod v varčevanje mora biti res postopoma. Sicer bi pa prašal, večino teh ukrepov, ki jih sedaj izvajajo zato, ker je ta ista vlada v svojem prvem mandatu v letu 2008 pred volitvami dajala bombončke, ne, in dala darila zato, da bi dobila volitve, pa kljub temu zgubila volitve. Tako da sedaj popravijo svoje napake, ampak zelo preprosto. Mnogi pozabljajo, da če bi danes rabili zdravnika in zdravstveno osebje, ne vem, kako bi utemeljali, dajte 10% ali pa 15% nižjo plačo, pa bote na kvalitetni, ampak ne načet s tistimi, ki slabo delo, ti treba dati stran, jaz pravim pa, da v javnem sektorju, tudi javni upravi imamo izjemno veliko število dobrih sodelavcev, ki svoj posel poznajo. In če ima kdo pravico, da dela primerjavo, ima mest. 8 let sem vodil najči sistem v tej državi na področju zasebnega kapitala, se pravi Mercator, že 6. leto, ne, največjo lokalno skupnost v mestno občino in vem, da je veliko znanja bilo v Mercatorju, ne, ker je bilo lažje, ker se lahko ljudi nagrajeval zaradi efektov, ampak je tudi v mestni občini zelo veliko znanja, tako da ne sprejmem to tezo, da javni sektor nepotreben. In s takim rezanjem kažejo pa, da javni sektor nepotreben. Sedaj ste vnovič župan mestne občine Ljubljana in predsednik Pozitivne Slovenije, tako kot pred volitvami. Čemu boste sedaj dali več pozornosti, večjo težo? Obojemo. Jaz temeljim na tem, da gremo v stranko, dobro te države. Mestna občina funkcionira izjemno dobro, smo usklajen tim, dobri sodelavci. In kot danes je spet ta primer, dopoldne župan, popoldne tu v Metliki, imamo še srečanje s partnerji od Stilio, ki so zavarovali mestno občino. Tako da pravim, ne, ni razlike, kajti delovanje na eni drugi funkciji, ne, mora biti v korist državljanov državljank. In ni nobene prednosti, se pravi, razvoju Slovenije in tudi takrat, ko sem prvič postal župan, sem vladi, ki je v isti sestavi,
predlagal, da mora ta država in občina delovati z roko v roki. Glavno mesto je le samo eno. Gospod Zoran Janković, hvala lepa in uspešno. Hvala in srečno. Hvala lepa.